prihaja med ljudi, vino kri postalo bo in kruh Kristusa telo. Prav lepo pozdravljen. Do mene je prišla novica, da si danes bil pri prvem svetem obhajilu, da si prvič prejel Jezusa v svoje srce. Zelo sem vesela, da to vem in se lahko veselim s teboj. Zraven pa ti tudi čestitam in voščim, da bi vsako naslednje sveto obhajilo, ki ga boš prejel, bilo prav tako veselo kot to na današnji dan. Kajti resnično, vsaka sveta maša in vsako sveto obhajilo, ki ga smemo prejeti tudi vsak dan, je lepo, posebno, veselo, kajti je srečanje z Jezusom. Rada bi ti zapela pesem, ki govori prav to in upam, da te bo razveseljevala na današnji dan in še katerega potem. Veselimo zdaj se vsi, Bog prihaja med ljudi, vino kri postalo bo in kruh Kristusa telo. Veselimo zdaj se vsi, Bog prihaja med ljudi, vino kri postalo bo in kruh Kristusa telo. Zahvaljen bo Gospod vesolja, ta kruh smo prejeli po tvoji dobroti, tebi ga prinašamo. Za zemlje dela naših rok postane naj kruh življenja. Veselimo zdaj se vsi, Bog prihaja med ljudi, vino kri postalo bo in kruh Kristusa telo. Veselimo zdaj se vsi, Bog prihaja med ljudi, vino kri postalo bo in kruh Kristusa telo. Pri maši se torej zgodi vesel čudež. Košček kruha, bela hostija, se spremeni v pravo resnično Jezusovo telo. Čeprav naše oči tega ne vidijo, vidijo pa oči naše vere. In poglej, pred vinsko trto stojim. Vino pa se pri maši spremeni v resnično Jezusovo kri. Želim ti, da te vera v to spremlja in razveseljuje vse dni tvojega življenja. Vse do takrat, ko se bosta z Jezusom srečala v nebesih. Bodi lepo in veseli se, nisi sam, Bog je z nami, pa tudi vsi mi te imamo radi. Adijo. Veselimo zdaj se vsi, Bog prihaja med ljudi, vino kri postalo bo in kruh Kristusa telo. Veselimo zdaj se vsi, Bog prihaja med ljudi, vino kri postalo bo in kruh Kristusa telo.